Sedaj pa nas čaka sprehod pod morsko gladino. V Slovenskih Konjicah bo namreč od jutri pa vse do nedelje potekal že 10. mednarodni festival podvodnega filma in fotografije Sprehodi pod morjem. In ker ob 10. rojstnem dnevu pripravljajo kup pod- in nadvodnih aktivnosti, je danes z nami organizator festivala Branko Ravnak. Dobro jutro želim. Dobro jutro. Že 10 let. V bistvu je že več, od leta 2-3. No, ampak 10 let se pa nekako uradno šteje, ali kaj? Najprej je bil simpozij potapljanja ASOTA, kjer so prišle največje eminence na področju potapljanja sveta, en za Majorka in podobni. Potem smo pa obrnali, pa smo rekli festival filma in majhni košček tega simpozija. To je v bistvu zgodba teče od leta 2003. Pa tudi zanimivo je ime, sem prebrala na vaši spletni strani tega vašega festivala. Zanimiva zgodba je vzadej. V bistvu zgodba je čist preprosta. Sprehodi pod morjem je bil prvi film, ki se nikoli ni zgodil. In ta film v bistvu ni bil zato narejen, ker je kamera zalila voda. Potem je nastala ena knjiga in profesor Kuščer je ob obisku na tem simpoziju dovolil uporabo imena za festival. Ampak danes so filmi, ne, bistveno boljši, kot so bili pred 10 ali pa recimo celo pred 35 leti. Ne? Verjetno si človek niti ne zna predstavljati, s kakšno tehniko in tehnologijo so takrat posneli nek vodni, podvodni svet. Ne? Ja, v bistvu, to, kar je danes, ne, to je verjetno neka čisto druga zgodba. Ne? Zdaj zanimivo je to, da recimo v Sloveniji, ne, do letos, bom rekel, nismo imeli pravih sprehodov pod morjem. Ne? Ja. Andrej Voje prinaša v Konjice prve sprehode pod morjem, en tak čudovit film o ribicah, Rdeče morje in tako dalje, narejen zelo profesionalno, zelo dobro in tisti izpred 50 in več let bi mu zavidali to tehnologijo, ki jo ima, ki jo uporablja. In tako da na tem festivalu s ponosom predstavljamo, bom rekel, prvi slovenski tak res ta pravi podvodni film. Ne bo samo ta, ampak bo tudi od Cirila Minarja, ampak tista je zgodba o podvodni arheologiji, ne arheologiji, o jamarstvu in o biologiji oziroma naravi. Tako da letos so, bom rekel, zelo lušne zadeve. Že v četrtek, to je jutri, se pričenjajo projekcije za šole. Šole vsako leto dodajamo, zato ker je lažje v šole pelati filme, kot pa otroke pripeljati od daleč v Konjice. Potem petko večer je zopet čudovit otvoritev razstave Mimo Rossinio. Domenico Rossinio je profesor fotografije, on je ustanovil katedro za fotografijo in podvodni film v Italiji, on je eminenca na tem področju. Potem prihajajo otroške risbe, preko 1300 otroških risb je prišlo in mi smo mogli izbrati tistih 20, nehvaležno, najslabše delo, koliko je možno, ker so vse lepe. Potem prihaja John Bentin v zgodbi s 5 slikami, kjer lahko vidimo morskega psa na taki bližini, kot je gospodična od mene. In to so bili prvi posnetki bulšarkov in podobnih stvari. Ti so zinevali, ne? Ja, tako. Tudi nekaj posnetkov sedaj vidimo. To je pa Ciril Minar, on je v sklepnem večeru. Ciril Minar je pokazal to zadevo okrog človeške ribice in tako dalje. To bo zelo zanimiva, lušna zadeva. Moram povedati, vsi filmi so nagrajeni, ki so pri nas. Mi nismo klasični festival, kjer se izbira in tako dalje. Mi poiščemo najboljše in potem to pokažemo v sklepnem večeru. Otroc ima svoj program in sklepni večer ima svoj program. Tako da v soboto prihajajo prvič, v 10 letih bojo vsi avtori, saj mogli bi biti, če vreme ne bo prehudo, vsi avtori vseh filmov. Med njimi, bom rekel, so fantastični ljudje, kot je Florian Lunet, prinaša zgodbo Rdečega jezera na Hrvaškem, kjer so se potopili do samega dna. Potem prihaja Francine Krajs, ženska je čudovito bitje. Ona je igrala v tem filmu, ki ga bomo tudi predstavili, to je nova generacija Velike modrine. To je film bil posnet po famoznem Velika modrina od Luka Bessona. Ona igra en del, ta del, kjer je apnea in bo povedala malo več v filmu tudi na samem kraju. Prav tako prinaša eno čudovito zgodbo v tem malem simpoziju v soboto pred večerom o moškem z Korzike, ki že 40 let živi v zaporu, ampak pred 40 leti je bil vrhunski podvodni ribič, potaplač in tako dalje. Zdaj, ta drugi potem, ki vsi so v bistvu vredni omembe, je James Morgan,
James Morgan je, je pa v bistvu podoben kot ste vi, mladi. Ne? On, on je v bistvu se ukvarja, delo za Apple, za, za Facebook, za Mercedes, za vse te filme, ampak poleg tega ima to strastno produkcijo hišo. On je napravil film Jago, zgodba o, o starem lovcu na vdih. Ne? In ta film smo mi lovili. In končno nam je uspelo dobiti in avtorje in film. Ja. Pa tudi 33 let star film sem slišala, da boste imeli. Ne bomo imeli. A ne? Imeli bomo 35 let. A 35 let, dobro, 35, malo si ga pomagal. No, ampak vsi ti filmi se mi zdi, da pomirjajo. Ne? Je to zdravilo proti stresu, pa proti visokemu holesterolu, ja, ko smo prej zdašo ugotavljali. Ne, a, ste, kaj to povzroča? Dan ste povedali, da je treba imeti mačko s seboj, da se znebite stresa. Ne? To je bilo pri Andreju. Ja, ja. Pri nas je tak, da vi prijete v soboto ali pa v petek zvečer, ko bo čudovita glasba po otvoritvi, Marko Hatlak prihaja svojo skupino. Oh. Zadnji akordionist, ki smo ga se odločili pokazati v ciklu teh 10 sprehodov. In tam bo čudovita stvar Borut Mori, potem prihaja mali Vito Beat Krajnc, ki je začel pred 3 leti, ima rekel, guslat. Yeah, yeah. Danes igra in lahko vidite v 3 letih, kaj se zgodi z otrokom, če, če se dela. Ne? Delo, delo, delo. Ne? To je recimo petek, soboto, ne rabite mačko, zraven pa ne, dobite kozarc vina, dobite... Ker mačka dobite tam. Ja, kmetica, kmetica leta. Gospa bo pripravila skupaj s kolegicami malo kusov rogle in tako naprej. Vmes pa filmi in seveda ta 35-letni, evo, Francine Krajs, lahko vidite ta trenutek, lahko vidite Jean-Michel Barra, ki je igral v originalni Veliki modrini. In kot sem že rekel, film, ko ste me vprašali za njega, se imenuje Freedom in the Debt in ga je posnel Jacques Cousteau skupaj z sinom Jean-Michelom Cousteaujem. In skoraj noben ni vedel, da ta film govori o invalidih. Ta film je prvi uraden film in edini tak tistega cajta, ko so v bistvu invalide, paraplejke popeljali pod morje. Takrat je Cousteau bil v največjem šusu pri odkrivanju stvari Britanik, ono tretje. In so se tudi zanimirali in Jim Gettyker, ki se bo javil preko Skype-a, zaradi tega, ker se ni dalo drugače, bo predstavil ta film, ki je resnično presežek. Ljudje niso niti vedeli, da obstaja. In mi smo Jima nažicali. In sedaj se bo javil Konice. Ja, hvala lepa, da ste prišli in vidim, da se bo v Konicah v prihodnjih dneh dogajalo marsikaj zanimivega. Lahko še sam povem, da v 10. letu prihajajo Belgijci k nam, ne bom povedal firme, ker ne oglašujemo, prinašajo luč podvodno Green Force, ki jo bojo lahko eden od gledalcev dobil v... To je za snemanje za darilo. Nekaj, ne? To je luč spodaj, ki vam prinese barve in vse. Torej, eden od, eden od obiskovalcev bo izžreben in dobi vrhunsko podvodno luč Green Force. Pridem, se javim. Hvala lepa, Branko. Hvala vam. Ja,